Zdravo! V prejšnjem namigu meseca smo si ogledali, kako s pomočjo funkcionalnosti Intent Edge optimiziramo izbiro robov. Kaj pa površine? Izbira večjega števila le-teh je lahko prav tako zamudna kot izbira robov. Še posebej, če delamo s kompleksnim modelom. Na srečo si lahko pomagamo s kar nekaj triki in vgrajenimi funkcionalnostmi. Matevž, pokaži nam najboljše načine za izbiro površin. Lepo pozdravljeni, moje ime je Matevž Cestnik in dobrodošli v današnjem namigu meseca. Tema današnjega namiga meseca bo napredna izbira površin oziroma kako najhitreje in najbolj učinkovito izbrati večje število površin na vašem modelu. Pa dajmo si pogledati. Za prikaz bomo uporabili del tega sestava motorja. Dajmo ga odpreti v novem oknu. In sicer pogledali si bomo na tem modelu tukaj nekaj tehnik oziroma načinov, kako čim hitreje izbrati željene oziroma površine, ki želimo modificirati. Ok, pa za začetek si poglejmo izbiro površin, ki nekako ni upisana oziroma ni med orodji in se imenuje Seed and Boundary. Kaj pomeni Seed and Boundary? Seed and Boundary pomeni, da mi izberemo površino, ki jo želimo. Tale površina se širi preko vseh sosednjih površin do naše izbrane meje. In v našem primeru, če bi na primer želeli izbrati vse površine tukaj znotraj, torej tole površino, tale rdeče, oranžne, vidite, bi bilo kar precej nekega klikanja. Če pa uporabimo tehniko Seed and Boundary, ki pa deluje takole, torej da izberemo seed ali seme, tale površina želimo, da se širi prek vseh dotikajočih, torej preko rdeče, preko rumenih površin in vse do površine tukaj zgoraj. Tole površino izberemo tako, da pritisnemo tipko Shift in levi klik na naši miški. Ko tipko Shift spustimo, vidite, so bile vse površine izbrane. Pa dajmo še enkrat ponovimo enak postopek, da vidite. Torej, izberemo površino in izberemo, do katere meje želimo, da se naše površine širijo oziroma do katere meje želimo mi površine izbrati. Meja je lahko seveda tudi kje druge, naprimer tukaj znotraj kanala, izberemo z Shift in levim klikom vidite, vse površine so izbrane. Lahko bi tudi tole zunanjo površino, torej Shift, levi klik, Shift spustimo in imamo vse notranje površine že izbrane za kopiranje, barvanje oziroma za nadaljnjo obdelavo. Ok, poglejmo naprej. Torej, jaz bom tole gradnik tukaj umaknil in bi želel enak postopek ponoviti. Torej, izberem površino, pritisnem Shift, pa dajmo izberimo tale zgornji rob, Shift spustimo in kaj ugotovimo? Celoten model se je obarval. Zakaj se je celoten model obarval? Tukaj res smo dali mejo, da pride površine do zgornje, ampak površine pa so se po drugi strani prelile čez tale rob, okrog modela in dejansko zajele celoten model. Kaj lahko v tem primeru naredimo? Dodamo dve meji. Torej, ko smo pritisnili Shift in izbrali prvo, lahko dodamo še mi sedaj na primer drugo mejno območje. In kaj pomeni? Tale površina se širi preko vseh dotikajočih na tej strani do te, na drugi strani pa do te zelene površine. Spustimo tipko Shift in vidite, res smo izbrali vse te notranje površine. Če bi želeli izbrati drugo površino, spet lahko pritisnemo tipko Shift, še enkrat kliknemo na površino, Shift spustimo, model lahko tudi vmes zarotiramo, pritisnemo Shift, levi klik na miški, spustimo in gledajte, smo dobili spet neko drugačno območje. Torej, lahko, kot vidite, izberete dve meji oziroma poljubno mnogo mej. Dajmo izberimo tale notranji kanal, sedaj že vemo. Torej, izberemo površina, želimo, da se širi do tega zgornjega robu in do tega. Torej, Shift, Shift in imamo že tale kanal za tesnilo izbran. Torej, vidite, res zelo enostavno, hitro, če si predstavljate, kako dolgo bi tele posamezne površine klikali, verjetno veste, da kar precej dolgo, tako da vam prihrani čas pri sami izbiri. Tukaj imam še en primer potem, gledajte, če imamo na primer še dodatno neko izvrtino, lahko izberemo tale, Shift do zgornje meje, rekli smo Shift do tele in pa, ker še gre sedaj površina oziroma preliv tukaj skozi dodatno luknjo, lahko še dodam tretjo mejo, ki bo na primer spodaj in vidite, imam vse površine izbrane. Torej, Seed and Boundary, res priročna, uporabna in hitra tehnika za izbiro površin. Naslednjo si bomo pogledali Boundary Surfaces.
Kaj so boundary surfaces? To so nekako mejne površine naše izbrane reference. Ok, dajmo si mi sedaj za nalogo zastaviti, da želimo vse te stranske površine tega našega modela nagniti pod določenim kotom. Torej želimo uporabiti funkcijo draft. Ker je v teh površin kar precej, seveda pri večjih modelih bi tole klikanje nam vzelo kar precej časa, kaj lahko naredimo? Torej boundary surfaces funkcijo uporabimo za izbor. Kako deluje? Glejte, izberemo površino, ki meji na vse te površine, ki jaz želim izbrati. Torej površina je izbrana, spet pritisnem tipko Shift, se pomaknem na rob, pritisnem levi gumb in Shift spustim. In gledajte, vse površine so izbrane. Dajmo ponoviti še enkrat, torej izberemo površina, Shift, levi klik na rob, ok, na robe, torej Shift, levi klik na rob, spustimo in imamo. Torej pri izbiri, kot vidite, je potrebno biti pazljiv, da res izberete pravilen rob. In sedaj, če izberem jaz draft, torej nagib, zgornjo površino lahko že vpišemo, naprimer minus 10 stopinj, naprimer, in smo že naš model nekako nagnili. Torej ne samo za zunanje površine, lahko bi torej katerokoli boundary surfaces od izbrane površine izbrali, torej naprimer tale notranjo, pa dajmo rečemo, da bi želeli tale rob podebeliti. Jaz bom uporabil orodje v fleksibilnem modeliranju in uporabil bom naprimer offset, koliko dajmo naprimer 2. In vidite, sem že celotno steno tukaj podebelil. Torej res hitro, enostavno izberemo večje število površin in tole kasneje uporabimo. Dajmo si pogledati, če nekaj naslednjih primerov, vrnimo se mi na tale naš sestav in bomo sedaj pogledali si tole našo cev tukaj, ki je že pripravljena. Ok, tale cev je uvožena, to pomeni imamo independent geometry, nimamo gradnikov. Sedaj mi naredimo na primer analizo premera, torej diametra, in ugotovimo, da imamo premer 11 mm. Mi bi želeli seveda tole povečati, zmanjšati, kakorkoli, rečemo, da bi želeli povečati. Kako sedaj lahko jaz spremenim radij tele cevi? Čisto enostavno. Uporabil bom Hidden Boundary za izbor vseh notranjih površin, torej izberem površino, rečem meja naj bo na eni strani tale konec cevi, na drugi strani naj bo tale konec cevi, Shift spustimo in imam notranje površine že izbrane. Sedaj samo naredimo odmik, spet bom uporabil orodje v fleksibilnem modeliranju, offset in dajmo, naprimer minus 1 mm, se vseeno, in že vidimo, gledajte, smo diameter oziroma premer tele naše cevi spremenili oziroma ustrezno modificirali. Vidite, hitro in pa enostavno. Dajmo se vrniti in si pogledati, če tale naš zadnji primer. Spet imam tukaj neko cev, ki jo bom odprl v novem okno, in sedaj imate vi nalogo, da bi vse notranje površine tele cevi na primer obarvali v določeno barvo, da bo bolj jasno razvidno oziroma kakorkoli takšno nalogo ste dobili. Spet lahko uporabim Hidden Boundary, torej izberem površina, Shift, levi klik na miški, obrnem model, spet Shift, levi klik na miški in dobimo celotne notranje površine oziroma vse notranje površine izbrane. Površine lahko sedaj, kot smo rekli, poljubno obarvamo, damo neko barvo, ne vem, kaj bomo dali, tale roza oziroma vijolično barvo, izberemo in imamo površine že izbrane. Še en trik, kako izbrati površine z določeno barvo. Tudi to včasih pride upoštev, ne vem, imate hladilne kanale v modri barvi in bi želeli vse površine od hladilnih kanalov izbrati. Kaj lahko naredimo? Gledajte, pod Appearance lahko izberete barvo in desni gumb Select Objects. Kaj bomo s tem naredili? Vse površine, ki so sedaj v tej izbrani barvi, bomo izbrali. In vidite, res je, površine so se izbrale. Torej zelo hitro in pa enostavno preko barvne sheme izberete površine. Spet ena tehnika, ki vam zna koristiti. Ok, pa dajmo mi sedaj na primer nas zanima, kakšen je volumen tele naše cevi. Jaz bom uporabil še tukaj funkcionalnost, ki je se pojavila v Creo 7, torej multibody, bom izdelal novo telo, seveda to lahko delate tudi volumen v starejši verzijah, samo da še malo sedaj sedmico prikažemo. Torej, in kaj bom naredil? Jaz bom kopiral površine v novo telo. Ok, skopiral bom v novo telo še tile stranske površine, Ctrl+C, Ctrl+V.
bom jih dal v osnovno obliko in si bom prvo telo skril, da vidim samo tele naše površine. Ok, tole bom sedaj na primer združil v eno celoto, lahko izberem ta dva in pritisnem ukaz merge. Tole verjetno poznate, tisti, ki delate s površinami. Še ta dva mergeamo torej neko celoto in na primer lahko sedaj izdelamo tudi solid model. In kaj smo dobili? Glejte, dobili smo notranji volumen naše cevi, hitro, enostavno, brez posameznih klikov površin. Lahko vidim tudi seveda v celoti in pa določeno skrijem oziroma prikažem. Naknadno, ker smo na primer tole delali z namenom izmere volumna, lahko preko Analysis, Measure, Volume izberemo na primer posamezno telo, tukaj vidimo, kakšen je volumen, torej sedaj notranjosti tele naše cevi, zunanjosti oziroma kar celotnega modela. Torej z temi tehnikami si lahko precej pohitrite vaše delo in pa tudi poenostavite. Verjetno ste opazili, da sem jaz precej med svojim delom uporabljal tudi zavihek Flexible Modeling. Flexible Modeling ima precej nekih naprednih tehnik, prav tako za izbiro površin, za izbiro geometrije, funkcionalnosti za Geometry Search, torej po nekih geometrijskih oblikah. Vse to je bilo že razloženo v našem webinarju Fleksibilno modeliranje, ki ga boste našli tudi na naši strani, tako da če bi vas tale zavihek bolj podrobno zanimal, pa si ga lahko tudi tamle ogledate. Jaz bi se vam zahvalil za vašo pozornost in se vidimo na naslednjem namigu meseca. Hvala.